Dragi gledalci, spoštovani gledalci, pozdravljeni v torkovem popodnevu, pozdravljeni ponovno v oddaji Report. Tokrat bomo gostili dve različni temi, čeprav imata skupno eno besedo, bomo temu dajali, festival. Na začetku festival Sivke oziroma natančneje med cvetočo Sivko, gre za dogodek, ki se bo prihodnji vikend dogajal v Selnici ob Dravi in pa seveda v drugem delu oddaje festival Lent, ki prav tako prihaja v mesto Maribor in sicer že konec tega tedna. Sivka, vedno bolj priljubljena med nami, med damami, mora biti toliko bolj. Radi imamo polja sivk, radi imamo barvo sivke, ne nazadnje von sivke. In sivka je tudi tista rastlina, ki jo sedaj že nekako vključujemo tudi v hrano, ne vem, v dišave in podobne stvari. Verjamem, da bo moja sogovornica, s katero bom klepetala v naslednjih minutah, še kaj več vedela povedati, na kakšen način se pravzaprav sivka lahko uporablja v vsakdanjem življenju. Vodaj Report, prijeten pozdrav namenjam Mariji Srblin, ki prihaja seveda iz podjetja Soven. Marija, pozdravljeni. Dobar dan. Torej, nekako ste v vašem podjetju združili volno z sivko. Kako? Na kakšen način in pa seveda zakaj? Ja, pred leti se je pojavila pravzaprav poslovna priložnost in potreba potem, da bi morali nekje kupiti sivko, da bi jo lahko uvrstili v naš proizvodni program. In smo ugotovili, da je na tem delu Selnice kar veliko gričev, ki niso poraščeni z ničemer in sreča je bila, da smo tudi v družini imeli tak grič, ki ga je bilo z lahkoto posaditi z eno tako rastlino, ki ni potrebovala veliko vode in ni potrebovala ne vem kako dobro zemljo. In seveda to je sivka. Sreča je bila tudi to, da smo srečali zelo dobro vzgojiteljico sivk, to je v bistvu trajnice Golob Klančič, sicer iz Primorskega, vendar so toliko strokovnjaki, da so že prej poskušali vzgojiti tako sivko, ki bo na Štajerskem uspevala. In tako smo prišli do sadik, ki so za ta konec Slovenije idealne. Glede na temperaturo, glede na lego in pa seveda točno take, ki jih mi v samem poslu pri proizvodnji volne lahko uporabimo. In torej na kakšen način ste si zamislili sodelovanje volne in sivke? Ja, kot vemo, sivka je točno to, kar ste že omenila, pomeni, da je istočasno dišavnica, istočasno pomirja, tudi služi kot kulinarika, lahko seveda še tudi jo uporabimo v kozmetiki in tako rekoč v tekstilu. In pri nas proizvajamo že kar nekaj let naravno biovolneno posteljnino, kot vemo, volna je kar izpostavljena tudi moljem in tudi to nam je bilo vodilo, da smo iskali nekaj takega, kar bi bila naravna zaščita proti moljem. In vse to smo združili in naredili prvo odejo, prvi zglavnik in ko smo videli, da stranke, seveda ekstremne stranke, ki to imajo rade, smo se odločili, da bomo to tudi dodali v enem izmed naših volnenih programov. In če greva sedaj k samemu dogodku, ki se bo torej odvijal 30. junija med cvetočo sivko. Je sedaj tisto obdobje, ko sivka najbolj cveti ali pa je najlepša, najbolj diši na zadnje? Ja, res je. Ravno zdaj, to pomeni zadnje tri tedne v mesecu juniju, se sivka v celoti razcveti. Morda je zdaj le ravno v tem tednu najboljši čas za ogled in za sprehod pod cvetoči sivki. Morda takrat, ko bomo mi imeli prireditev, bo sivka že čisto docvetela. Nažalost, prireditve nismo mogli organizirati terminsko prej. No in tako da v tem času je idealno, da se sprehodimo med cvetočo sivko. Zakaj pa ravno ime med cvetočo sivko? Pa zaradi tega, ker smo kar veliko, ki je ugotovili v Sloveniji, imajo prireditev na to temo, vendar polje skoraj da izpustijo. Dajo pa udare kulinariki, morda kozmetiki, morda tudi seveda veliko drugim produktom, ki jih samo razstavijo, destilira in podobno, samemu polju pa ne toliko. In mi smo želeli, da tisti, ki si zaželijo ogledati sivko, da tudi pridejo prav v naslednje
sa Sivke. Se pravi, kako ste si zamislili sam dogodek? Sobota, 30. junij, med 10. in 19. uro se bo vse skupaj dogajalo. Na kakšen način? Kaj bomo lahko videli? Najprej bi morala poslušalcem in pa obiskovalcem potencijalnim povedati, da je ta nasad 5 minut iz Selnice. Zato smo si zamislili, da bi zadej v centru Selnice za občinsko stavbo je velik prostor, kjer je možno parkirati. Tam bi lahko obiskovalci parkirali, lahko se pripeljejo seveda tudi bliže, vendar to je idealno, da bi tam poparkirali. Mi pa jih bomo poskušali z manjšim kombijem pripeljati do nasada Sivke. To praktično cel dan. No in ko bodo obiskovalci prišli k nam, bodo najprej lahko si sami natrgali tudi šopek Sivke, seveda pod določenimi opozorili, ker konc koncev to je le rastlina, ki jo bomo potem mi predelali, obdelali in bi bilo dobro, da seveda tudi naša navodila upoštevajo. No, kasneje pa bo množica delavnic na temo Sivke in Sivke kot uporabi v kozmetiki, v kulinariki in seveda tudi v tekstilu. Da pa bi, seveda bo tudi nekaj stojnic prav tako na to temo in pa na temo naravnih materialov in naravnih zelišč. Namreč v bližini nasada Sivke je tudi en manjši nasad zelišč in glede na to, da bomo imeli v naši sredini kar dve veliki poznavalki zeliščarstva, bo možno dobiti tudi kakšno informacijo na tistem področju. Seveda pa ne smemo izpustiti volno. Namreč v našem podjetju smo kar 5 polnih let organizirali mednarodni festival volne. Čas je pokazal svoje in smo mogoče zdaj le za eno leto to malo odložili. Vendar ugotavljamo, da je vse več interesentov, ki bi želeli tudi še priti na takšen podoben festival in smo uvrstili v delavnice same še mnogo delavnic z volno, predvsem polstene copate, ki so najbolj zaželjeni med znanjem filcanja, tako rekoč, pa seveda tudi kakšno polsteno milo bo delavnica, tudi suho polstenje bomo imeli na delavnici, kjer se bo dalo naučiti narediti kakšno živalco, med drugim tudi ovčko seveda, ki jo marsikdo obožuje in bi si jo želel znati narediti in pa nekaj delavnic pa bo popolnoma novih. Če dovolite, jih bom jaz prebrala, naštela. Tudi. Naredite si venček iz Sivke, izdelajte posteno milo s Sivkino aplikacijo, izdelajte postene copate za ovčje volne, delavnica izdelave Sivkinega mila, meditacija med svetočo Sivko in obližnjem gozdiču, svetovanje o zdravem načinu življenja. Svetovanje o možnosti certificirana trajnic, biovolnjeni filc v vrtu in visoki gredi, delavnica s Tino in Metko. Tino in Metko smo namreč gostili prejšnji teden v naši oddaji in vemo, da ste odlični. In destilacija Sivkinevega olja in Sivkinih destilatov. Krasno! Ja. Veliko število delavnic, veliko število dogodkov za ljubitelje Sivke, zagotovo pravi magnet. Jaz lahko vmes omenim, da tale Sivka izredno, izredno dobro diši, ja. A ne da, na en studiju se kar napolnil. Danes ste seboj prinesli dve različni sorti. Ja, naša Sivka je v prioriteti ta nižje rastoča, namreč ta Sivka se imenuje... Torej, tale v kozarčku. Ta v kozarčku se imenuje v bistvu prava Sivka, prava lavandola, tako rekoč z imenom, pod imenom angustifolija. Ta Sivka je tako rekoč tudi kulinarična, namreč uporablja se lahko in za sokove, za čaje, kakšnim pecivom, na množico načinov se da uporabiti, seveda bomo to mi tudi na festivalu pokazali, tudi možno bo kakšen izdelek probati. V bistvu tata velika je pa ena, ki je tako rekoč po kvaliteti vonja, olja in vsega tega enaka, vendar je visoko rastna. Za našo dejavnost je boljša, nižja. Imamo pa v nasadu nekaj te visoke, tako da obiskovalci bodo lahko tudi nabrali in pa seveda si pogledali to. Marija, a ste se kdaj podali tudi v Provanso, kjer je Sivka dejansko doma?
Ja, v Provanso ravno ne, pač pa sem obiskala kar skoraj da vse nasade v Sloveniji, pred leti sicer, in moram reči, da zdaj, ko stopim v naš nasad, ni nič drugače kot tam. Res je, da je tam več vrst sivke, predvsem tudi poznamo namreč nizko rastoče, visoko rastoče. Tudi to bo pri nas mogoče videti, namreč tudi bele sivke obstajajo, seveda verjetno še neke druge barve tudi, ampak kot vidimo, največ je močno-violične, tak srednje, medlo-violične in pa seveda tudi bele. Tudi belo imamo mi nasajeno in jo bo mogoče se ogledati. Sovenovi ste zelo inovativni, bomo temu dejali. Resnično, vedno znova nadušujete ali pa predstavite nek nov produkt, malce sledite nekim trendom, skušate biti moderni ne nazadnje. Kateri so tisti zadnji produkti, s katerimi se lahko pohvalite, ali pa so malce drugačni, ali pa so, ne vem, najbolj prodajani artikli, so posebni? Kaj bi lahko izpostavili? Ja, v poslu je pač potrebno non-stop razmišljati, kako boš razvil nek nov produkt, kako boš ugajal kupcem, potencijalnim kupcem in naša dejavnost je takšna, ko je treba non-stop razmišljati, da nekaj izboljšamo. Ali pa, da kupcem ponudimo to, kar oni pričakujejo tudi od proizvajalca volnenih izdelkov. No in v lanskem letu pravzaprav lahko rečem, da sama ideja sega kar 3 leta nazaj, smo razvili nov produkt, to je volneno ležišče. Čisto specifično, popolnoma drugačno kot od tistih ležišč, ki jih najdemo na trgu. Namreč narejeno v 90% iz biovolne, tako rekoč ali v smislu filca, volnenega filca, tudi namreč ta volneni filc je nekaj posebnega v Sloveniji, ki na splošno ni niti strojne opreme, niti idejne zasnove, da bi se taki filc proizvajal, ki je še drugi v Sloveniji. No in ko smo začeli proizvajati ravno ta biofilc, smo dobili idejo, da bi bilo to ležišče lahko isto ta pravo. Namreč kupci vse bolj iščejo kompaktno, trše ležišče, takšno, ki jim bo odpora za hrtenico, za vratna vretenca in podobno, in pa ki bo po naravni poti varovalo pred poleti, pred vročino, po zimi seveda pred mrazom in to seveda volna je. No in tako je nastalo ležišče z zunanjim 100% naravnim blagom, bombažem, znoter pa samo 100% volno in pa kokosovimi vlakni slovenskega proizvajalca, zelo dobrega slovenskega proizvajalca. Seveda kokos daje ležišču trdoto, kompaktnost, volna pa kot vemo vse drugo, kar smo ravno kar naštele. Krasno. Želite še karkoli dodati, karkoli povedati? Samo povabile bova torej še na festivala, ne? Točno tako. Veseli bomo, če bodo in ljubitelji sivke in pa morda tisti, ki imajo željo, da bi karkoli nasadili na selniškem območju in ne vedo, kaj bi naj to bilo. Namreč mi bomo imeli na festivalu med svetočo sivko tudi mojstrice, ki se zelo dobro spoznajo na vzgojo sivke, tudi na certificiranje sivke, namreč naša sivka je že certificirana, je že v drugem letu certifikacije in o tem seveda že tudi kar nekaj vemo, tako da bo možno vse te informacije tudi v samem nasadu oziroma na sami prireditvi pridobiti. Najlepša hvala. Želimo vam res prijetno soboto, ne nazadnje prijetno poletje in pa še obilo idej in seveda volje energije, da boste to tudi udejanili. Hvala lepa in dobrodošli. Tako, draga družba, pred televizijskimi zasloni, samo še številke bom ponovno prebrala, da bomo vedeli, kdaj in kam priti. Torej, gre za Med svetočo sivko, Zgornja Selnica, v soboto, 30. junija 2018, seveda, med 10. in 19. uro. In kot je gospa Srebrin že povedala, gre za 5 minut prijetnega sprehoda iz centra Selnice ob Dravi proti Zgornji Selnici, ampak poskrbeli so seveda tudi za prevoz, tako da vsi tisti, ki se želite samo udobno peljati v nasad sivke, pustite svoje vozilo za občino in se seveda prepustite njihovemu prevozu. Želim vam torej prijetno tole soboto 30. junija, želim si pa seveda tudi to, da ostanete v naši družbi še naprej, kajti v besedi in pa ne nazadnje tudi v sliki se bomo preselili k festivalu Lent.
Drage gledalke, spoštovani gledalci, ponovno pozdravljeni v Daji Report. Ja, za konec oziroma za drugo polovico, tako bom dejala, smo si danes privoščili, da pogledamo, kaj pravzaprav prinaša festival Lent, ki prihaja v mesto Maribor že ta petek in bo trajal vse do 30. junija. Verjamem, da tisti, ki spremljate dogodke, že veste, kaj vse bo v programu, kam priti, kam iti, kje si zagotoviti vstopnice. Tisti, ki pa ne, pa seveda ostanite v naši družbi, kaj ti skupaj z Borisom Črničem bova danes povedala veliko in še več. A je tako, Boris? Tako je. Pozdravljeno v moji družbi. Kot že rečeno, torej petek, prvi festivalski dan, ponovno festival Lent in ponovno bo Maribor zaživel, je tako? Ja, upam, da bo. No. Mi smo program pripravili, zdaj pa samo še na obiskovalcih, da se odločijo, če mi je ta program všeč ali ne. Mislim, da je všečen program in da pride na festival in da res dobi mesto ta pravi utrip, ki ga ima v času festivala. Torej, od 22. pa do 30. junija se bo zvrstilo kar nekaj stvari, kje si mogoče lahko pogledamo program podrobneje, mi da bova izpostavila nekatere bolj pomembne dogodke. Ja, program je kot običajno na spletni strani festivala, vse podrobnosti, vse informacije, kje kupiti karto, kako kupiti karto, koliko stane karta, podroben program z opisi nastopajočih, fotografijami, videoposnetki, MP3, v glavnem. Vse informacije so tam na enem mestu. Letošnji festival prinaša kar nekaj sprememb in to je pravzaprav tisto, kar je vredno izpostaviti. Vsi že nekaj časa spremljamo to gradnjo glavnega odra na Dravi. Veseli smo, da se glavni odr ponovno vrača na to prizorišče. Verjamem, da tudi sami ustvarjalci festivala kot takega. Ja, seveda. Mislim, da je, bila to veduta festivala. Dolgo časa, žal pač smo ga za 3 leta se mogli od njega posloviti, sedaj se vrača na Dravo in upam, da bo, tam ostal. Oder je izredno kvaliteten, izredno velik, primeren za velike prireditve, tako da mislim, da bo služil namenu ne samo festivala, ampak tudi kakšne druge organizacije, druge prireditve. Torej, oder kot tak bo ostajal tokom celotnega leta? Mislim, da da. Mhm. Kaj pa se zgodi z večerovim odrom? Ja, večerov odr se seli iz lokacije iz Predžičkega dvora na lokacijo prejšnjega na trg Leona Štukla. Na njegovo lokacijo se bo pa iz predvodnega stolpa, kjer je ta 3 leta domoval, ko ni bilo glavnega odra, preselil Jučkov odr. Kakšni pa so sedaj nekako vtisi teh 3 let, ko je bil glavni odr na trgu Leona Štukla? Je ta trg zaživel? Je dobro mesto? Mislite, da je zdaj ta sprememba večerovega torej na trg Leona Štukla dobra pot? Ne, je. Trg Leona Štukla je izredno primerna lokacija za organizacijo. Mislim, da, je zelo pozicija tega odra zelo vredo. Kot sem že dejal, ne, veliko odr na Dravi da neko veduto samemu, mislim, da tudi zelo popestri samo promenado, kaj ti ljudje, ki grejo na veliki odr, gredo tudi preko promenade, ki se mi zdi, da bolj zaživi in res dobi taki festivalski utrip ves del Lenta od sodnega stolpa pa vse do glavnega odra. Lahko poveva še kaj o preostalih prizoriščih? Ja, prizorišče je malo statistike. Prizorišče je preko 50. Na 50 lokacijah v mestu se bo dogajalo okoli 370 do 80 prireditev z, mislim, da iz nastopajoči števila še nimamo. To bomo potegnili skupaj. Iz 31 držav. Prizorišča so razporejena v bistvu po celem, mestu. Že nekaj časa poskušamo oživeti mesto, odkrivamo v sklopu projekta Živo mesto Stara dvorišča, kjer se izvaja določene vsebine skupaj z, prebivalci teh dvorišč. Letos mogoče kot novost, s katero naj bi še bolj poživili mestno jedro, je Pozor muzika na cesti. Gre za sklop, mislim, da je 54 koncertov, se pravi na Grajskem trgu, Slovenski ulici in Poštni ulici bosta dopoldne in popoldne, mislim, da se tu nekrok, okrog 11. in 17. ure bo nastopilo ogromno, niso samo ulični glasbeniki, ampak skupine, ki so se prijavile, tu smo dali razpis, skupine so se prijavile, naš producent Marjan Ornik je zastavil za prvič res izredno dober program in
Upamo, da se bo to prijelo in da bo mesto res živelo potem tudi od dopoldneva pa vse do večera, se pravi dopoldne v parku, po samem mestu, tudi popoldne po mestu in potem zvečer na promenade in na vseh teh silnih lokacijah po vsem mestu. Vedno bolj v ospredje prihaja tudi ta Art Camp, tako imenovani dogodek zajema pravzaprav vse prireditve v mestnem parku. Kaj se bo zgodilo, če bo malce slabše vreme? Zaradi tega, ker dejansko so dogodki, ki so v Art Campu pod milim nebom. Ja, ne bo prvič, da bo slabo vreme. Na to je organizator pripravljen. Art Camp je še posebno, bom rekel, prizorišče po drevesi, ker v slučaju neke neure lahko prije do kakšne nepredvidljive situacije. Smo že imeli takšne situacije, v tem slučaju se pač prireditev za tisti dan izprazni, prekine, prizorišča se izpraznijo. Na samem festivalu pa, če res ni, bom rekel, ekstremno slabega vremena, se večina prireditev poskuša izvesti. Za določene prireditve imamo ene rezervne termine, ene velik uličnih spektakli imamo na glavnem trgu, za katerega pač imamo predviden rezervni termin. Redko katera prireditev na festivalu odpade, poskušamo tudi najti za tisto, kar gre preseliti. Ne moramo nekega velikega koncerta, ki zahteva, ali pa dogodka, ne koncerta, ki zahteva ogromno pripravo preseliti v roku, ne vem, pol dneva, kajti prizorišče treba pripraviti. Če se da, preselimo v kakšne zaprte prostore, selili smo se že na Štuk, selili smo se v festivalno dvorano, selili smo se v veliko dvorano Narodnega doma, tako da pač poskušamo program, ki smo ga objavili tudi, bom rekel, izvesti. Mislim, da procentualno na festivalu odpade, mislim, da 1-2% vseh prireditev, pa še to ne zaradi vremena, nekatere zaradi čisto objektivno-subjektivnih okolnosti. Sedaj že vsi vemo, da program Festivala Lent zajema zelo širok spekter okusa, bom temu dejala, tako da skušate vsako leto zadovoljiti še najbolj zahtevne poslušalce, gledalce, obiskovalce, kakorkoli že. In res je to, da je prav vsaka prireditev dobra, res pa je to, da nekatere prireditve štrlijo tako malce ven. Katere so tiste poslastice, ki ste jih pripravili za letos? Ja, štrlijo ven tiste, pač to je odvisno tudi od okusa. Tudi to je res. Ja. Če bo gledal en majhen obiskovalec, bo za njega štrlela, ne vem, prireditev v Art Campu ali pa, ne vem, na odru. Veterinskem dvoru. Za najmlajše drugače pa ja, večina prireditev so na glavnem odru na Dravi, na katere stavimo in na oder Minoriti, ker se vrši prvi dan tri komedije, na to, bom rekel, letos iz vrhunski Jazz Lent. Samo otvoritev, če bi se dotaknila samo glavnega odra, da bi ne neštevalo celega programa. Na sami otvoritvi opera in balet SNG Maribor, Labodje jezero, naslednji dan zanimiv koncert, 100 violin, romski simfonični orkester z Budimpešte, ker bo 100 Romov igralo na violine. Kasneje Senke resne nočni musical Folk Art z državami iz Argentine, Peruja, Kenije, Črne Gore, Srbije in Slovenije. Ne nisem koga pozabil. V torek in na zaključku. Vmes v sredo koncert Plavega orkestra, Vlado Kreslin, v petek Đorđe Balašević, z eno zanimivo tako tamburaško zasedbo. To na glavnem odru, v vsako soboto smo pač pripravili to, tradicionalne znamenite ognjemete. Znamenite ognjemete, čeprav nekateri očitajo, da gre za potrošno denarja, ti ognjemeti. Ampak bo to ni to prvo vprašanje, ki ga ponavadi postavijo, ampak, ja, ali vprašajo, bo ognjemet ali ne bo. Kaj so vrhunci, koliko ognjemetov je, ja. Ampak so to prireditve, ki pač, ne vem, takrat pritegnejo ogromno ljudi. In zgleda, da smo pač narod, ki rad gleda prasketajoče zvezdice, svetleče v nebo. Letos Festival Lent šteje že katero številko? 26. 26. leto zapored. Zanima me, če je sedaj organizacija festivala postala že rutina, ali je vsako leto znova nek nov izziv, nove težave, se spopadate vsako leto znova z novostmi ali pa z nečem, na kar niste pripravljeni? No, to, da na kaj ne bi bili pripravljeni, glede na rutino, ki jo res imamo,
nas ne preseneti, pa vsako leto se pojavi mogoče kakšen nov sklop, sama organizacija je pa tako utečena, ekipa je res, kot reče, dobro na oljen stroj, tako da pač vsak ve, kaj počne, dela pri sami organizaciji tudi niso razdeljena strogo, ampak pač dela vsak tisto, kar zmore oziroma še nekateri dela tudi tega, kar v običajnem procesu ne delajo, tako da ne vem, zaenkrat nam to tekoče uspeva, upam, da bo šlo tudi naprej, pa mislim, da bo šlo. Zagotovo bo šlo. Ekipa se tudi pomlajuje, vedno pride, recimo leto smo imeli muzika na cesti, nov projekt, dobimo kakšne nove sodelavce, kar je zelo dobro samo za ekipo, da pride veter, tudi nekaj osvežitev, neki novi, z tudi novimi idejami, z novimi pristopi in mislim, da ima festival kar dobro podzav naprej že začrtano. Seveda, kaj pa promenada na Lentu? Bo tudi letos živa, pestra, gostinska mislim, ponudba? Mislim, da bo še bolj pestra iz prejšnjega razloga, kot sva govorila, ker se bo vrnil glavni oder, dobro, Jurčko oder se bo premaknil, tudi nekaj uličnega gledališča smo dogajanj, smo preselili na samo promenado, na promenadi je tudi festival ulične prehrane Sladolen, tako da mislim, da bo promenada da bo živa. No. Boris, sva pozabila kaj pomembnega? Je potrebno gledalcem sporočiti še kaj, jih na kaj opozoriti? Ja, ne vem, mislim, da sva povedala, da lahko bi festivale toliko, da bi lahko govorila, če bi podrobne začel predstavljati res, ne vem, ogromno časa. Se pravim, pogledajte si spletno stran, na kateri so objavljene vse informacije, na kateri bodo objavljene vse informacije, novice, spremembe, novosti, če bodo dela na prirejena tudi za telefonsko uporabo, tako da v opomnik si dajte oziroma si dajte spletno stran www.festival-led.se in tam boste dobili vse potrebne informacije o festivalu. Boris, najlepša hvala in se vidimo v petek, ko zakorakamo v Festival Lent. Hvala za povabilo. Dragi gledalci, spoštovani gledalci, sedaj ste že kar nekaj časa vajeni, da vsako leto pripravimo tudi oddajo na Lentu z BKTV. Tudi letos bo temu tako, tako da od prvega festivalskega dne pa vse do zadnjega bomo spremljali dejansko, kar se da čim več dogodkov, jih posebej pripravili za vas, da boste lahko podoživeli zgodbe, da boste lahko videli tudi tiste zgodbe, ki jih boste sicer zamudili, tako da bodite z nami vsak večer na televiziji BKTV. Jaz vam obljubim, da bodo to najboljši prispevki. Kar ste jih kdaj videli. Sedaj pa v naslednjih minutah, pogledajte, kakšno je bilo pravzaprav vzdušje recimo iz lanskega Lenta, mogoče kakšnega iz predlani, da boste videli, kakšen je ta festivalski duh v mestu in da boste z nami od petka naprej vsak večer na BKTV. Pa srečno!